Knjižnica oddelka za zgodovino je ena od 18 oddelčnih knjižnic, virtualno povezanih v osrednjo humanistično knjižnico Filozofske fakultete v Ljubljani. Njeni prostori so na oddelku v prvem nadstropju fakultete. Je ena večjih oddelčnih knjižnic. Njen fond trenutno obsega več kot 65.000 enot gradiva. Knjižnica zbira in izbira gradivo z področja zgodovine, slovenske zgodovine, lokalne zgodovine, zgodovinopisja in zgodovinske znanosti. Sega pa tudi na druga področja. Zbirka bogati z nakupom, zamenjavo in darovi. Kot skrbnica knjižnice Zveze zgodovinskih društev Slovenije, zamenjavo za revijo Zgodovinski časopis, pridobiva temeljne serijske publikacije z zamenjavo z izdajatelji revij doma in v tujini. Med darovi se ponaša s knjižnico dr. Jadrana Frluge, slovenskega zgodovinarja in bizantologa, obsežnim darom angleškega zgodovinarja dr. Stuarta Wolfa z področja ekonomske zgodovine in zgodovine italijanskega prostora ter del knjižnice avstrijskega zgodovinarja dr. Karla Štulfarerja. Večji dar so knjižnici med drugim prispevali tudi nekdanji profesorji na oddelku, profesor Gregor Čermošnik, profesor Franc Viter in profesor Ignacij Voje. Knjižnica je prejela v dar tudi knjige mnogih drugih posameznikov. Bogastvo knjižnice so tudi stari tiski. Tako ima knjižnica nekaj knjig iz 16., 17. in 18. stoletja. Njeni uporabniki niso samo študentje zgodovine in raziskovalci, ampak tudi raziskovalci drugih področij ali ljubitelji zgodovine. Za izposojo gradiva na dom se je potrebno v knjižnico včlaniti. Na dom izposojamo knjige in obvezno študijsko literaturo, v čitalnico pa priročno gradivo, serijske publikacije, diplomska dela in starejše dragoceno gradivo. Uporabnikom je v okviru OHK na voljo digitalna knjižnica Filozofske fakultete z informacijskimi viri, ki pokrivajo vse znanosti zastopane na Filozofski fakulteti. Začetki knjižnice segajo v leto 1920, ko se je z ustanovitvijo historičnega seminarja, predhodnika oddelka za zgodovino, začela vzpostavljati tudi tako imenovana seminarska knjižnica v eni od sobic deželnega dvorca, danes stavbe rektorata univerze. Tam je bil namreč do izgradnje Narodne in univerzitetne knjižnice sedež Filozofske fakultete. Da je bilo delo resno zastavljeno, kaže že prvi vpis v inventarno knjigo historičnega seminarja z dne 8. aprila 1920. Leta 1941 je sledila selitev v Nuk. Glede na poročilo o razporeditvi prostorov v stavbi, je oddelek za zgodovino dobil svoj sedež v desni polovici pritličja. In sicer v zadnjih dveh oknih je bila predavalnica, sledila je knjižnica. Z dograditvijo nove stavbe na Aškerčevi 2 je leta 1961 knjižnica skupaj z oddelkom dobila nove prostore v prvem nadstropju, kjer domuje še danes. Iz seminarske knjižnice se je preimenovala v knjižnico oddelka za zgodovino. Leta 1996 je organizacijsko postala del osrednje humanistične knjižnice. Tudi kadrovska zgodovina je pestra. Prvotno so za knjižnični fond skrbeli asistenti, pri pridobivanju gradiva pa je sodeloval celoten profesorski kader. Prva bibliotekarka se je zaposlila leta 1955. Z vse večjim številom študentov in posledično širitvijo oddelka ter naraščanjem knjižničnega fonda se je z leti povečala tudi potreba po dodatni delovni moči in danes za knjižnični fond in nemoteno delo v knjižnici skrbijo 3 bibliotekarke. Zaradi prostorske stiske, s katero se knjižnica bolj ali manj srečuje že od samega začetka, je uporabnikom gradivo le delno na voljo v prostem pristopu.
Z nedavno preureditvijo knjižnice je sedaj na voljo prijetna čitalnica s 4 sedeži. Uporabniki lahko sami uporabljajo gradivo v priročni knjižnici in iščejo po slovarjih, leksikonih, enciklopedijah ter temeljnem gradivu. Tudi obvezna študijska literatura je v prostem pristopu, prav tako pa si lahko ogledajo naročene serijske publikacije s področja zgodovine, ki jih knjižnica prejema. V čitalnici je možen ogled diplomskih nalog in ostalega čitalniškega gradiva. Za gradivo, ki si ga želi izposoditi, mora uporabnik sam poiskati signaturo v računalniškem katalogu COBISS. Za starejše gradivo, ki še ni dostopno v sistemu COBISS, pa poiskati signaturo v listkovnem katalogu. Dežurni bibliotekar na izposoji želeno gradivo poišče in ga prinese. Večina gradiva, ki se hrani na oddelku, v knjižnici, v omarah na hodniku, v obeh oddelčnih predavalnicah in po kabinetih, je dostopna takoj. Za gradivo, ki je hranjeno v skladišču na dislocirani enoti v Jaršah, pa je potrebno počakati nekaj dni. Za gradivo, ki ni dostopno v prostem pristopu, poiščemo signaturo v spletnem katalogu COBISS Plus, kjer so zbrani podatki o zapisih vseh slovenskih knjižnic, ki so vključene v sistem COBISS. Akronim COBISS pomeni Kooperativni online sistem in servisi. Odpremo COBISS v Googlu, da pridemo do platforme in kliknemo na COBISS Plus. Odpre se nam osnovno iskanje, ki je namenjeno bolj splošnemu poizvedovanju, ko nimamo dovolj podatkov o gradivu, ki ga iščemo. Izbrali bomo izbirno iskanje in poiskali signaturo za knjigo Ignacija Vojeta Nemirni Balkan v knjižnici za zgodovino. Kliknemo na knjigo in dobimo seznam knjižnic, ki hranijo to knjigo. Sedaj smo v vzajemni bazi. Kliknemo na FF in vstopimo v lokalno bazo osrednje humanistične knjižnice. Izpiše se seznam knjižnic na fakulteti. Spodaj na podrobni zalogi najdemo signaturo za knjigo na zgodovini. Začne se s črko D in številko 5692. Številka na koncu pomeni, koliko izvodov imamo. Knjige so urejene po formatih A, B, C, D, E in F, glede na velikost. Knjiga je prosta, lahko jo rezerviramo. Za rezervacijo moramo opraviti spletno prijavo oziroma registracijo s študentsko identiteto, če še nismo vpisani v knjižnico. Po opravljeni rezervaciji nas knjiga čaka v knjižnici 3 dni. Lahko pa iščemo gradivo na določeno temo. Pazimo, da se pri iskanju čim bolj omejimo na konkretni pojem, ker v nasprotnem primeru dobimo preveč zadetkov. Če želimo poiskati publikacije na temo Soška fronta, ki jih hranimo v naši knjižnici, vnesemo iskani pojem v osnovno iskanje. V spodnjem polju izberemo knjižnico za zgodovino z akronimom FFLJ. Dobimo 171 zadetkov. Če knjige ne želimo rezervirati, jo lahko shranimo na mojo polico, ki jo poljubno poimenujemo. Odpremo lahko več polic in si tako zgradimo svojo spletno knjižno polico, ki nam bo prišla prav kasneje, ko bomo določeno knjigo potrebovali. Če pa želimo na primer publikacije na temo Slovenska zgodovina v srednjem veku, izberemo izbirni način iskanja. Besedno zvezo vnesemo pod ključne besede in dodamo narekovaje, ker brez narekovajev COBISS išče posebej slovenska in posebej zgodovina. Odpremo novo polje s ključnimi besedami, kamor vnesemo še srednji vek. Bolov operater je nastavljen na in. Dobimo 56 zadetkov. Nastavimo si lahko število zadetkov, ki jih želimo na strani. Na levi strani imamo razne filtre, s katerimi je možno omejiti iskanje, na primer na tiskane knjige, e-knjige, članke in tako dalje. Imenujemo jih fasetni filtri. Pregledamo seznam.
Izberemo članek Die Grafen von Zilli, ki se nahaja v reviji Mitteilungen des Instituts für österreichische Geschichtsforschung. Oznaka v signaturi Zaloga je v skladišču ali SKL pomeni, da se gradivo hrani v dislocirani enoti in ga po naročilu prejmete v roku enega tedna. Za starejše gradivo, ki še ni računalniško obdelano, je na voljo listkovni katalog, ki stoji na hodniku pred knjižnico. Razdeljen je na društveno knjižnico, Ferlugovo knjižnico, specializirano za bizantinistiko, abecedni, imenski in stvarni katalog, ki je prav tako urejen po abecedi. Starejše publikacije, ki so izšle do 90-ih let, moramo še vedno poiskati v listkovnem katalogu. Iščemo lahko po avtorju, pri zbornikih ali publikacijah z več kot 3 avtorji pa po naslovu ali uredniku. Za gradivo, ki ni v Cobisu, se izpolni zadolžnica.